Pa kaj ti si normalna? Nič ni. Pa kaj ti si normalna? Ti si pretegen. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, danes jo opet vlogiramo, a ne da. Tele zunaj, pravo razdejanje. Bom mogel iti vun pa vam pokazati, kak to nastaja, počasi, vse skup. A ne da, mami, ti se pa odločil, da boš kar danes risar, ne? Ode. Jo, zvezdico si izbrisal. Ja. Jebem ti. Si pojal gledalcem, kak zdaj ti zbiraš zvezdice? Aha, on tak zbira zvezdice, da jih briše. V glavnem, a kaj smo mi rekli, ne? Ker Liam je zadnje cajte ni več toliko priden, ko bi mogel biti, ne? In smo se zmenili zdaj, da ko 5 zvezdic zbereš, dobiš kaj? Darilo. Darilo. Tak da, more pospravljati, pomagati mamici, Atijo, biti neporeden, pa tak dalje v glavnema. In pol Ati pa mamica narišeta eno zvezdico. In tak se vsaki dan nabirajo zvezdice in je on skozi čez teden priden in pol dobi neko mini darilo, naprimer kako kinder jajčko ali pa kaj takega. Ati. Za enkrat še užge, ko je tak mali. Ati. Po bomo pa videli, neko malo zrastovo pa rekel pač... Ati. Kud se to skinder jajčko, jel? So, kaj je finta, ne, da on rad si briše zvezdice pa na novo riše, ne, in... Več kot toliko kuk je dobu si ne smej narisati, jel? Ej, Lukas, kaj ustvarjaš? Že plaziš? Skor, jel? Skor, tak. Igraš se že pa lahko, jel? Malo tu blinc, jel? Ja, ja. Samo da cingla za tebe, jel? Tule je Goša, notri, zdaj smo iz Goša vun prišli. Hija! Kje je Sanča? Tam zadnje, notri. Ja, tu so najne štenge, gre se tule gor, not v najeno stanovanje, ne. Tu še za avteka, prije parkrije placu, glavima. Ogromno stvari še pride. Zdaj je šele začetek. Jaz se kuj za glavo držim, gremo mi za... Zdaj pa gremo Mija za Sančolo, kaj bomo delala za Sančolo? Kaj bomo Mija delala? Koliko rovi so tu? Kaj bomo mi dva delala? Jezus. Kaj znamo najboljši? Kaj? Otroke. Ja, reagirala bomo na najne stare videe. Oh, shit, to je taki cringe bo. 2 leta nazaj smo začela snemati in komentara napišite, kak smo se midva poboljšala ali popošla, poslapšala, v čem bi lahko bila še boljša. Napišite, me zanima, zdaj bomo pa pogledala prvi video, ajde. 2 leta nazaj, ne, snem zba še tak. Jaz sem bo. Puffer fish. Zdaj bomo reaktala midva na najin stari video, drugi vlog, ko je bil. Drugi vlog, mlada mamica se zaljubil v drevo. Kaj da fuck so gledati na slovi? To se spomnim, da mi je že te bilo glupo, ampak okej. Ja, ajde, grem gledam. Okej. Editing skills so bili vre. Dobro jutro, Liamče. Kako smo danes jutro? Jezus, kaj kriče. Smo dobro. Tak tisto, ko bi rad bil... Ne. Ko bi rad bil glasen. Čakaj, malo te važno. Kaj te jaz povem, kaj sem jaz to videla? Ne možeš biti glasen. To si govoril tako child rapist. Še se ni čudno, nismo imela ogledo. Ok, let's go. Za grillanje, pri grillanje. Gremo malo nabaviti v trgovino. Že te smo rada jedla. Oj, oj. Gremo malo nabaviti. Meni je tak cringe, meni sam se gledati, ker vem, da nisem niti malo tako vrej sproščena. Ali si pa vrej, ne? Si pa pune napredoval. Ne vem, to napišete vi. Ili tako isti ili tako. Ajde, gremo naprej. Še slabši. Naprej. Oh my god, Sančula. To pa je. Kako si že tu bila? Prič, papi. Porodničke. In ostalo, kaj zdravstvo. Zdroben to špilo. Daj mi se probati. Pa se zbloh ni snupala, meniš. Ni dobro. Pogrešaš to te cajte, ne? Zdravo. A zdaj se ova, ne? Pa kje je to ta jopca? Pa da, no. Mene kar grabi sila, zdaj leko vidim. On je tak Lukasu podoben. Kako da bi Lukasa gledala, zdaj leko gledam to. Primejava, evo. Lukas pa Liam. Nista čist ista, ampak sta ful podobna. Zelo podobna sta si. Samo kada je Lukas malo bolj... To ni begli sove. Roku ne mižu. Nič več. Kaj bomo obarnila, Liam? Jest, jest potreba, Liam, tek spet, jest, ja,
Izvoli, igraj se. Ja. Jaz se mi zdi tak... Jaz se mi zdi, da sem ful presiljen, tako je bil, tako tako kot da moram govoriti. Tako kot da moram govoriti, pa moram biti zanimiv, pa zanimiv, pa nisem zanimiv. Se to še zdaj delam. To še zdaj, tak. Sprijazni se. Tak. A ti bo pa te cajt pogledal si en film. Pa zdaj ga že konc brez veze, Liam. On je rekel, da ne zmatra, se vem, da ti zdaj bi take momente bun rezal, ne? Zmatra malo, idi spat. Yes. Idi spat na pot. Sosedi. Kaj bi kaj ukrepali? Jok normali. Jaz bi nareš ukrepala, zdaj ko to gledam. Sanja. Zakaj smo se, zakaj si zametala pod lehe? Ne vem, pač na sprehod smo šla pa. A, da smo kao delali neko cute montažo. No pa to je. Bumi. To smo tam ne delala, vem da. Cringe, pa jaz sem bila hot še te. Okay. Recimo. Slednjega naslov to tega je Liam prvič poskusi sladoled, na to pa tri pikice, da vidimo, kaj se bo zgodilo. Potem pa sem drama. Sem pozabil, ampak to ti video smo, tudi so bil eden izmed najnih prvih maja, 3. 2019 smo to posnemo. Zelo dramatično. Tako Liam prvič kušta sladoled, njegov izraz na obrazu. Holy shit! Pozdravljeni v novem vlogu! Kam gremo danes? Na kako si ti bil tu suh? Liam Jack! Tote majice so vesele na tebe, zato hoče jih raztrgati, vedno ko jih vrdaš. Malo, malo bomo uživali in to je to! Tu se spomnim, da sem bil, tu se spomnim, da sem bil ful ponosen na to, kako sem hiperaktivno odreagiral, ker to je bilo prvič, ko sem si malo več upal na kameri, se mi zdi, da. In ko sem editil, sem bil tak, yes, kak? That's the spirit, to, boy. To je bila pa res tvegana poteza na kameri, ja. Jo, že ti pravim, tako cringe me, tako stiska, dale. To, na to si pa lahko ful ponosen. Se umiri, pa vročo, ko pa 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 pa, kuža. Nismo tako hudo, ne vemo, kako. Ja, zdaj, zdaj bomo pa šli in premagali nasprotnika. Holy shit, ko je mrzlo, ne? Ker obnemel je, tako... Leto ti izraz. Obnemel je. Ice cream. Pa je prvi sladolet, jel? Grozno. Mi want some ice cream. Damn, taj bolj zanimivo. To bi zato smešno, ko si rekel, če bo popera. Ja, ja. Ker on indijanc. Pa ti še kar sladolet ješ? Neki, neki indijanci špilajo. A bo to ta muzika copyrighta na začelo na YouTube? Naročite se na en channel in se vidimo na sledi vlogu. Samo oke. Čau. Si bil tako lepi. Zdaj pa nisem več. Si, samo da si malo povečano lepi. Ludeki, to je bilo za to in gremo zdaj naprej z vlogom. Napišite še v video tule spodaj, če bi še mogoče na več tak reagirala, pa na kaj bi reagirala. In to je to, gremo naprej. Zdaj smo spet na travnki. Vsaki den smo skoraj na travnki, se ne, vsaki den glih ne. Pa se bomo se spet nabiramo rigrada, da bomo jedli za solato, mili. Liam je kapitan ladje, Captain Jack Sparrow, jel? Brat, sprite jadra, gremo! Dan smo prišli končno na ladjo tu sem, ker je Liam tako delo, da je mogel vijat ladjo, jel, Liam? Smo mogli če enkrat toti mini živalski zuh, da je to to. Pri tu sem, pri, tu gremo še kaj pogledat. Kaj pa tu? Ovo te pa spavsko. Tu pa ne upama iti, jel? Gremo zdaj še spode, pod pa ljubje. Špic ladje, le tam je mami. Mami je tam. O, tu so pa štenge, tudi bom pomagal dlta nest. O, le kjer zaklad, tu pri. Zlato, zlatniki, viš, zlatnike. Zastava, viš piratsko zastavo tam? Ti je všeč ladja? Ne. Ne strah te? Jo. O, lejto, kaki kosnjakec. Zaprt, viš, tu se jih pol zapira, da bo tako bili kosnjake. Ve. Kaj dela? Kako dela kosnjak? Kak nari? Tak nari. Jo, ne. Kaj se gremo, vun? Jo. Okej, če pa gremo, bejš ma zdaj ladi. Ma zlija mam bila Captain Jack Sparrowa. Mi smo zdaj domov prišli. Zdajle mam glih pravi, pravi moment sem ulovil, da lahko narim jaz tisti prank, ko sem zadnjič rekel, če se spomnite v prejšnjem vlogi, ko sem rekel, da bomo prankali Sanjo. Ka pa je tudi prank? Ona me je takrat tak dobro... Da je še enkrat noseča, se ste vidi, pogledajte si prejšnji vlog. Zele, Sanje,
ni doma. Pa še kaj en lep cajt jo ne bo doma. Kiki bo spet naredil prank. Kolik veste, je Sanja hudo ljubosumna. Kiki bo naredil, vse ne vem, če bo verjela, ampak to je taki dobri prank. Verjamite, zale stisni like, ker to je taki dobri prank. Jaz sem ga videl na TikToki in zdaj ga bom recreatal tu na YouTube. Eno mojo nogo si bom oblekel v one legice, oziroma kaj so fishnets, ali kak se temu reče, ne vem. Nohte si bom nadakiral na eni nogi. Ena noga bo v hlačah, ena noga bo pa tak, kao da punca prek mene leži, da bo zgledala ful prisno. Ne znam vam obrazložiti, kak bo to specialno zgledalo. Gledaj vlog zela do konca. Vulku cajta imam svetovno bo. Ajde, like, gremo na delo. Jaz se za takle pretegeno počutim, oh my god. Leto. To je taki prisni prank, ki toliko truda notri vloži, da si ne moš verjeti koliko. Takaj pa edini problem, ne, da Sanja nima dobenih običnih lakov doma in si moram zato temi hudo starimi lakami farbat, ko je samo na lučko, ne. To je ta edini krep, ka pač je v totem prank. Če damo tisto gor na nogo, pa bo Sanja misla, da je prava punca v Kristinovi posli. Oh my god. To vlanama vam tu. Pa toto hlačnico nafilam z neko brisačo, pa nekaj nekaj. Zdaj sem not naklačal, ko moja prava noga, uiiii. Še samo z okn gor damo na nogo, pa bo perfektno. Evo, takle bom jaz ležal in po bom pa s tuto nogo tako malo pobožal prek on izpod puštra, izpod kujtra. Jaz pogledal, to ne gre dlje kot takle, holy shit, moje noge so orjaške proti sali, oh my god. Kamera skrita v nogo. A few moments later. Bravo, kako ti spiš ti? Mi vas nema zdaj? Kaj snima? TikTok, ko smo zapremljenila. Tisti bles, ko smo rekli. Kaj ti nema, pa Lukasa? Ja, to li snih pusla, zdaj če mi vas nema. Ja, nisla dva motita za ovim. Pa si ti vredi drugač? No, no, grijem, ne, čičička, lahko veš ti malo, če vrijeme pa Lukasu, pa jaz koliko grijem? Kaj se tu dogaja? Pa kaj ti si normal? Nič ni! Pa kaj ti si normalen? Nič ti! Ti si pretegen, zdaj pa te imam dosti že! Pa čki, Golino, pa kaj je noga? Ja vidim, da je tvoja noga, ja! Kaj lahko nehaš, prej sem takimi prejka, ful si smešni, res zadnje čase si ful smešni. Prenkami, frnama. Da ne, kamara, se temam. Lajka te, to ti ide. Lajka, če se si tako trudil, bi se nogice nabarval, le to. Pretegena. Ko nisi bila ta noga tako pretegena, tako smotana, reta cela wobbly. Ne, nisem, ker nisem zdaj gledala vsakega detajla tvoje noge, ker si pač imel noge. To ti video si zasluži en like, oh my god. Oh my god, mi je tako dobro teklo, ko sem zelo Sanja čakal. Da. Uj, si je šel nalakirat noge. Ema, seks je naporja. Upam, da vam bil toti prank všeč, jaz sem se namatral, svetovno prank je bil. Lajkajte, šerajte video, če vam je bil vredi. Potrudil sem se, ampak očitno je ratelo, lej. Vidimo se na vse ne vlogi, do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Ajde, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.